Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah. Ameriški državni sekretar Antony Blinken, ki se mudi na obisku na Kitajskem, je v Šanghaju pozval Washington in Peking k odgovornemu ravnanju in iskanju rešitev kljub razlikam. Poudaril je tudi nujnost sodelovanja in dialoga ter Kitajsko pozval k pravični obravnavi ameriških podjetij. Kitajci pa na drugi strani trdijo, da ZDA zatirajo njihovo pravico do razvoja. Zaradi mnogih odprtih vprašanj glede trgovinskih odnosov, trenutnih napetosti povezanih s Tajvanom ter odnosa med Kitajsko in Rusijo je ameriški državni sekretar Antony Blinken že drugič v enem letu odpotoval na Kitajsko. V Pekingu se je med drugim sestal s kitajskim zunanjim ministrom ter opozoril, da bi ZDA in Kitajska medsebojne odnose morali krepiti na odgovoren način in se z odkritimi pogovori izogibati nesporazumom. Veselim se, da bomo v teh razpravah zelo jasno in neposredno povedali, na katerih področjih se razhajamo in kakšno je stališče Združenih držav Amerike. Ne dvomim, da boste enako storili v imenu Kitajske, vendar še enkrat poudarjam. Pomembno je, da to storimo. Pomembno je, da pokažemo, da odgovorno upravljamo z najbolj pomembnim odnosom na svetu, za katerega se mi zdi, da je najpomembnejši za obe strani. Upam, da bomo lahko dosegli napredek pri vprašanjih, na katera sta pristala naša predsednika. Kitajsko so v preteklih mesecih poleg gospodarskih pritiskov strani ameriške vlade med drugim razburili tudi pozivi k prepovedi aplikacije TikTok. Ameriški senat je nedavno namreč sprejel zakon, ki TikTok sili, da v 12 mesecih prekine povezavo s kitajskim matičnim podjetjem. Kitajski zunanji minister Wang Yi sicer ocenjuje, da so se predvsem po lanskem srečanju ameriškega predsednika Joea Bidena in kitajskega predsednika Xi Jinpinga v San Francisku razmere začele nekoliko stabilizirati. Toda hkrati so negativni dejavniki v odnosu med državama še vedno povečujejo in stopnjujejo. Zato se odnos sooča z najrazličnejšimi motnjami. Kitajske pravice do razvoja so bile nerazumno zatrte. Naši temeljni interesi pa se soočajo z izzivi. Ali bosta Kitajska in Združene države Amerike ohranili pravo smer stabilnega napredka ali pa se bosta znova znašli v padajoči spirali? To je glavno vprašanje, ki je pred državama in ki preizkuša našo iskrenost in sposobnost. Blinken je sporočil, da so njegovi pogovori s kitajskim zunanjim ministrom bili konstruktivni, v Pekingu pa naj bi se na to sestal še s predsednikom Xi Jinpingom. Ameriški strokovnjaki ob tem ocenjujejo, da se slednji vsaj kratkoročno želi izogniti zaostrovanju odnosov z Zahodom. Svoj obisk Kitajske medtem napovedal ruski predsednik Vladimir Putin, ki bo v državo predvidoma pripotoval maja. Opozicijski SDS in NSI sta napovedali vložitev zahteve za ustavno presojo odlokov o posvetovalnih referendumih glede rabe konoplje in pomoči pri prostovoljnem končanju življenja. Hkrati zahtevata tudi njuno zadržanje do odločitve ustavnega sodišča, kar bi lahko premaknilo izvedbo teh dveh referendumov z 9. junija, ko bodo evropske volitve. Zahtevo za oceno ustavnosti bodo v SDS in NSI vložili, ko bodo odloki o razpisu teh dveh referendumov objavljeni v uradnem listu. To lahko stori najmanj tretjina poslancev. Menijo namreč, da je referendum o zakonski ureditvi pravice do pomoči pri prostovoljnem končanju življenja v nasprotju s 17. členom ustave, ki pravi, da je človekovo življenje nedotakljivo. Pri referendumu o konoplji pa poudarjajo procesne nepravilnosti, saj sta v državnozborskem postopku iz enega nastali dve vsebinsko povsem drugačni vprašanji, ki bi po mnenju opozicije morali biti predmet dveh referendumov. V SDS in NSI bodo predlagali tudi zadržanje teh dveh referendumskih odlokov do končne odločitve. Če bi se ustavno sodišče odločilo za njuno zadržanje, bi se lahko izvedba teh dveh referendumov zamaknila. To pomeni, da volivci o teh vprašanjih ne bi odločali skupaj z evropskimi volitvami 9. junija. Po mesecih zdravniške stavke in vse več obupanih klicih vladi, da naj vendarle naredi nekaj konstruktivnega na področju zdravstva, so se sedaj oglasili tudi pediatri. Torej zdravniki, ki skrbijo za naše najmlajše in najbolj ranljive člane družbe. Odločili so se za apel v obliki javnega pisma. Pismo je podpisalo 320 pediatrin in pediatrov ter šolskih zdravnic in zdravnikov. Podpirajo ga glavna strokovna združenja na področju pediatrije in šolske medicine. V pismu pišejo, da je njihova odgovornost skrb za otroke in mladostnike, ki nikoli ne smejo postati žrtve nerazumevanja, zapostavljanja in ignorance odraslih. Zaskrbljeni so zaradi zanemarjanja celotnega zdravstvenega sistema, saj se posledice prenašajo vse do njihovih ambulant.
53 tisoč odraslih je opredeljenih pri pediatrih, saj družinski zdravniki nimajo kapacitet, da bi jih sprejeli. Na drugi strani je kar 22 600 otrok in mladostnikov brez osebnega zdravnika. 44 šol nima imenovanega zdravnika šole. Luknje krpajo upokojeni kolegi in kolegice, nekateri med njimi so starejši od 80 let. Vračajo se v ambulante, ker vedo, da ni prav, da bi otroci ostali brez oskrbe le zato, ker živijo ob napačnem času v napačnem kraju. Ocenjujejo, da potrebujejo 21 novih specialistov za obstoječe potrebe in zapolnitev mreže imenovanih zdravnikov šol. Še 15 bi jih potrebovali za opredelitev pacientov, ki so ostali brez izbranega zdravnika. 28 specializacij na leto pa potrebujejo za pokritje načrtovanih upokojitev. Na 25 razpisnih mest za specializacijo pa se je nedavno prijavilo le 12 kandidatov. Vzroke vidijo v tem, da je zapostavljanje primarnega javnega zdravstva tako vidno in delovna mesta za začetnike tako nekonkurenčna, da mlajši kolegi iščejo priložnosti drugje, celo v tujini. Vlado in Ministrstvo za zdravje zato pozivajo, da namesto ugrajenje javne podobe svojo energijo usmerijo v izboljšanje delovnih pogojev. Naj pomagajo pripeljati v sistem mlade in motivirane sile s kadrovskimi ukrepi, ki bodo prinašali tako hitre rešitve kot dolgoročno upanje, da bodo še naprej lahko svoje delo opravljali kakovostno in varno. Vlada naj spodbuja razvoj preventive z ustreznim vrednotenjem preventivnih zdravstvenih dejavnosti in storitev, predvsem pa naj vlada ustavi produkcijo birokratskih nesmislov. Nadaljujemo v Bangladešu, kjer trenutno beležijo enega najhujših vročinskih valov. Zaradi izjemno visokih temperatur so oblasti zaprle šole, otroci tako ostajajo doma. Visoke temperature, ponekod višje od 42 stopinj Celzija, so povzročile tudi izpade električne energije, zato so razmere v mnogih stanovanjih postale nevzdržne. Zaradi izjemno visokih temperatur so bangladeške oblasti sporočile, da bodo šole za nekaj dni zaprle svoja vrata. Tudi v glavnem mestu mnoge izobraževalne ustanove niso opremljene s klimatskimi napravami. Strokovnjaki so zato ocenili, da izvajanje pouka med vročinskim valom ne bi bilo smiselno. Doma je ostalo več milijonov učencev. Otroci se ne morejo normalno učiti, saj so šole zaradi vročinskega vala zaprte. To je tudi dobra odločitev, saj bi otroci bolj zboleli, če bi v tej vročini šli v šolo. Res je, da se zaradi zaprtja šol soočajo za ostanki, tudi če bi bile šole odprte, bi se otroci soočili tudi z drugimi težavami. Lahko si vsaj privoščijo, da ostanejo doma. Medtem, ko se je živo srebro v preteklih dneh v nekaterih delih države povzpelo na 42 stopinj Celzija, se mnogi prebivalci soočajo z izpadi elektrike. Razmere so nevzdržne tudi v mnogih stanovanjih v središču Dake, zato se je več meščanov odpravilo na podeželje ali v mošeje, kjer je zrak nekoliko hladnejši. Kaj naj storimo? So otroci. Prav tako ne morejo spati. Med vročinskim valom so nemirni. Ko zmanjka elektrike, jih moram hladiti z ročno izdelano pahljačo. Pogosto zbolijo, prosijo za hladno vodo, vendar jim tudi hladna voda povzroča težave. Ko jo pijejo, jih boli grlo. Tudi mene zdaj boli grlo, kašljam in sem prehlajena. Po ocenah meteorologov gre za enega najhujših vročinskih valov v zadnjih letih, saj so izmerjene temperature tudi do 5 stopinj više od dolgoletnega povprečja. To je neznosno. Občutek imam, da je bolj vroče kot v preteklih letih. Vročinskega vala letos ne morem prenašati. Ekstremne razmere so na jugu države med drugim vodile do izbruha diareje, kar strokovnjaki pripisujejo višjim temperaturam in posledično povečani slanosti lokalnih vodnih virov. Državni zbor je z 28 glasovi za in kar 49 proti zavrnil predlog novele zakona o lokalni samoupravi, ki so jo vložili poslanci SDS. Z njo so želeli uvesti predhodno soglasje občine glede nastanitve ilegalnih migrantov ali vzpostavitve azilnega doma. Po mnenju vlade bi s tem porušili razmerja med pristojnostmi organov lokalne samouprave in državnih organov. Predlog novele zakona bi uvedel obvezno soglasje občinskega sveta pred sprejemom sklepa vlade o nastanitve
nastanitvi migrantov ali izpostavi azilnega doma ali vzpostavitvi azilnega doma na območju občine. V SDS so ga vložili po odločitvi vlade, da na Obrežju in v središču ob Dravi organizira izpostavi azilnega doma, kar je vlada storila, ne da bi se prej posvetovala z lokalno skupnostjo. Občani so o namerah vlade izvedeli iz medijev. V SDS so namreč prepričani, da sklep vlade o organiziranju začasnih izpostav predstavlja visoko varnostno tveganje za lokalne prebivalce, poleg tega pa se vlada z njimi o tem ni pogovarjala. Po besedah poslanca SDS Branka Grimsa bi bilo samoumevno, da vsaka vlada o katerikoli rešitvi, ki zadeva lokalne skupnosti, išče soglasje teh skupnosti. Predlog SDS je podprla tudi Nova Slovenija, vsi ostali so bili proti. Koalicijski valjar je spet pokazal, da jim je do ljudi toliko kot do lanskega snega. Briga jih za prebivalce Obrežja, Brežic, središča ob Dravi, samo da azilni dom ni v njihovem kraju. Kriminal bi radi izvozili iz Ljubljane in temu rekli humanitarnost, a tu se bodo ušteli, kajti volja lokalnih prebivalcev ni le močna, pač pa so tudi popolnoma enotni. Azilnih domov v teh krajih najverjetneje ne bo. Državljanska nepokorščina ob takšni ignorantski in arogantni vladi pa je državljanska dolžnost. Poglejmo še, kakšno bo vreme. Danes in jutri bo več sonca na vzhodu, drugod bo spremenljivo s kakšno ploho. V nedeljo pa bo sončno in toplo. Čez dan bo delno jasno spremenljivo oblačnostjo, več jasnine bo na severovzhodu. Popoldne bo zapihal jugozahodni veter, predvsem v hribovitem svetu bo nastalo nekaj ploh. Najvišje dnevne temperature bodo od 10 do 16 stopinj Celzija. Jutri bo na vzhodu precej jasno, drugod zmerno do pretežno oblačno, predvsem v zahodnih krajih bo občasno rahlo deževalo. Pihal bo jugozahodnik. Jutranje temperature bodo od 3 do 8, v alpskih dolinah okoli ničle, najviše dnevne od 12 do 19 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost, hvala, ker spremljate Novo 24 TV. Nocoj ob 20. uri in 10 minut ne spreglejte oddaje Intervju, v kateri bom gostil evropsko poslanko Romano Tomc, in pa seveda ne spreglejte oddaje Tema dneva, ki sledi takoj za intervjujem. Nasvidenje.